Raje osliček ali fantiček? Zvonec je naznanil konec petkovemu šolskemu urniku. Lenartovi sošolci so se kriče zapodili skozi vrata učilnice, sam pa se je še vedno trudil pospraviti nered z mize. Pa ta šola. A zdaj naj pa še to težko berilo in knjige iz šolske knjižnice tovorim domov. Mama mi je že v sredo naročila, naj jih vrnem, pa sem pozabil. Spet jih bom poslušal. Kam naj vse to stlačim? Saj nimam več prostora v torbi, še zapreti je ne moram. Poskušal je torbo dvigniti z zamahom ene roke ter jo zavihteti čez desno ramo, a je bila pretežka. Začutil je pekočo bolečino v hrbtu. Spustil je torbo, da se je skozi njen napol odprt predal vsa vsebina stresla na tla. Pobral je knjige iz knjižnice in jih vtaknil na polico pod šolsko klop, da mu mama ne bo težila. Rekel ji bo, da jih je vrnil. Takrat je skozi vrata učilnice pokukal sošolec Lovro in mu zaklical. Daj že, ne bom te čakal celo večnost. Imaš pa kar pravo ime, Lenart. Če pa ne moram vsega stlačiti noter. Je Lenart v jezi skozi zobe zasikal proti tlom. Kar pojdi, pridem za vami. Da ga boli v hrbtu, ni hotel povedati, saj se že tako vsi norčujejo iz njegove drobne postave. Bolečini in jezi na težko šolsko torbo se je pridružila še žalost zaradi prijateljeve pripombe o imenu. Sesedel se je na stol, krčevito stisnil pesti, potegnil glavo med ramena, se uprl stopali ob tla in pridušeno zajokal. Nisem len, nisem. Trmasto je z nogami nekajkrat butnil nič krivo šolsko torbo in se z vso silo uprl v nogo šolske klopi. Izpod nje je padla izposojena knjiga in pred Lenartom razprla podobo glavnega junaka. Skozi solze se je zastrmel zabrisane podobe oslička z deškim obrazom. Tudi sam se je počutil kot osliček in ostržek obenem. Če bi ubogal mamo, bi knjige že zdavnaj počivale na policah knjižnice. In zdaj ji bo moral še ragati. Že ob misli na laž ga je zaskelelo v nosu. Spomnil se je zgodbe, ki jo je prebral. Pred njim so zaživele pravlične podobe mojstra Pepeta, neubogljivega in lažnivega ostržka z dolgim nosom, dobre in prijazne vile, cirkusa, Murna, prevarantov lisjaka in mačka. Ko bi dobre vile res obstajale. Si je tiho zamrmral. Težko je breme oslička, je zaslišal glas za seboj. Glavo je obrnil v smer, iz katere se je oglasilo, in smrknil. Nisem osliček. pa saj to ti pripovedujem. Vem, da nisi osliček, a se tako počutiš, ne? Lenart je previdno prikimal, se še vedno ni vedel, s kom govori. Najraje bi videl, da me pogoltne velika riba in me odnese. No, saj ni tako hudo. Je rekel glas prijazno. Le vsa bremena si želel istočasno nadeti na svoj hrbet. Dobro bi bilo razmisliti, kako jih olajšati in razporediti. Kako, če je pretežko? Vsi od mene nekaj zahtevajo, s svojimi zahtevami in vprašanji me zasujejo že, ko se zbudim in končajo zvečer, ko sem pod odejo. Si umil zobe, si pospravil posteljo, si se toplo oblekel, uredil puščico, si to, si tisto. Daj že, Lenart, pohiti, Lenart. Saj se trudim. Danes me je zobna asistentka pri zobni preventivi pohvalila pred celim razredom, kako lepo skrbim za svoje zobe. Res, nikoli jih ne pozabim poščetkati. Umivam jih zjutraj in zvečer, včasih pa tudi po vsakem obroku. Ja, zato se pa le nasmej, Lenart, da se bo videl tvoj lepi nasmeh. Smeh je pol zdravja, še posebno, če je nasmeh tako bleščeč kot tvoj. Le pogumno. Veš, bolj modro je, če se kdaj upočasniš in premisliš, mogoče celo zapišeš v beležko, da ti bo lažje. Sčasoma, ko boš dejanja večkrat ponovil, si jih boš zapomnil in jih opravil že iz navade. Tako kot si se navadil lepo skrbeti za svoje zobe. A si dobra vila iz pravljice? Kako ti je ime? Morda tudi za koga. Se je prijazno zasmejal glas. Izvoli. Mu je vila morda tudi za koga ponudila mehkobo papirnate brisačke. Obriši si solze in izpihaj nos.
Ko boš zadihal s polnimi pljuči, bo svet lepši in svetlejši. Potem pa ti pokažem, kako lahko premagaš svoje bremena, da osliček postane pravi fantiček. Kot ostržek, osliček postane fantiček. Všeč mi je ta rima. Se je skozi solze zasmejal Lenart. Smeh je razbremenil njegovo žalost. Pogumno, kot srednje velik slon, je pihnil v papirnato brisačko in z nosno trubljo naznanil izpraznjeno cisterno žalosti ter si mimogrede potapkal še solze. Je že bolje, a? Je rekla dobrotljiva, morda tudi za koga. Šele zdaj si jo je lahko natančneje ogledal. Pa saj nimaš kril, niti zlatih kodrov, pa čarobne palice tudi ne. Si jo zamenjala z omelom? S prstom je boječe pokazal na metlo, ki jo je držala v roki. Ali je leteča? Saj nisi čarovnica. Morda tudi za koga se je zasmejala in rekla: Čarodejka mogoče, čarovnica pa sigurno ne. Pridi, pokažem ti nekaj, kar zagotovo pomaga, ko se naberejo težave in te uščipne v hrbtu. Pri mojem delu, veš, se to rado zgodi. Najprej pričarava svež zrak v učilnici. Čira, čara, 1, 2, 3, okno na stežaj odpri. Odprla je okno in globoko zajela svež zrak. Lenart je ponovil za njo. Stegnil je roke proti soncu in začutil prijetno in blago toploto. Tako, sediva na stol. Mu je pokazala morda tudi za koga. Vas zanima, kaj je Lenartu pokazala čarodejka? Takole je rekla. Drevo. Roke na kolenih mehko počivajo, počasi iz telesa zraslo močno bo drevo. Zadrži jih visoko, naj se počasi spuščajo. Telo odrine se močno, zravnano pod nebo. Z vdihom sedamo, roke naj se neba dotaknejo. S izdihom stajamo, počasi zraslo močno je drevo. Plezanje. Visoko proti nebu naj se misli dvigajo. Stopala pa v tla, korenine naj poženejo. Že plezava v krošnjo, na veji obvisiva. Strahove vse preženeva, na eni nogi obdrživa. Leva, desna se borita, da koleno v tla držita. A koleno se ne da, ravnovesje obdržati zna. Ko plezaš gor do vrha, v strahu si napet, pa čaka te nagrada, odpre se nov razgled. A zmorem ali ne, to ves čas me žre. Z vajo strah preženem, z njo mi lažje gre. Diham, še živim, sam sabo se borim in glej se vedno obdržim. Odlaganje. Vdih. Pomakni se, sede naprej, nožne prstke si poglej. Izdih. Na upognjene noge odloži raven trup, se ve. Vdih. Glavo tudi tam sprostiš, naj mirno zdaj počiva. Izdih. Skrbi vsak dan odložiš, kar hudega je v tla spustiš. Vdih. Počasi dvigaj hrbtenico, lahkotno kakor krila ptico. Nazadnje glava se vzravna. Izdih. Pripravljena na rast srca. Zasuk. Vdih. Kolena stisni skupaj. Izdih. Zasukaj trup nazaj. Prožnost daje radost, zadrži položaj. Nasmehni se kot sonce, zasukaj v drugo smer. Otrisi se skrbi. Izdih. Reši vseh zamer. Vdih. Kolena stisni skupaj. Izdih. Zasukaj trup nazaj. Prožnost daje radost, zadrži položaj. Nasmehni se kot sonce, vdihni v drugo smer. Otrisi se skrbi, izdih, reši vseh zamer. Metulj. Metuljeva so krila ranljiva na dotik, da varno bo pristal potrebni odmik. V sebi najde moč, ponovno jih razpre, želja po poletu nikoli ne zamre. Vdih, sledi zabava, z metuljem na potep,
Razpni zdaj svoja krila, izdih, čez stran prelet. Metuljeva so krila, ranljiva na dotik, da varno bo pristal, potreben je odmik. V sebi najde moč, ponovno jih razpre. Želja po poletu nikoli ne zamre. Sledi zabava z metuljem na potep. Razpri zdaj svoja krila, čez stran prelet. Objem, vdih, tvoje potovanje v objemu se konča. Izdih, zdravo le živi, kdor se rad ima. Vdih, krila so zavetje, telo objamejo. Izdih, k srcu skloniš glavo, dotiki občutke ujamejo. Brezskrbno se vzravnaj, okrog sebe se ozri, svet je čudovit, le kaj se v njem godi. Pogum, vdih, zdaj telo lahkotno, kot pero se zdi. Izdih, nič lažjega kot to, da dvigne se v nebo. Vdih, z rokami oprijem, je trden in močan. Izdih, telo v ravnovesju, dvig v zrak od stola stran. Most. Z vdihom stoj ponosno, sramu več ne poznaš. Kadar se pojavi, v zemljo ga vdaš. Telo je tvoje prožno, usloči ga nazaj, z mosta si pogled na novo naravnaj. Z vdihom stoj ponosno, sramu več ne poznaš. Izdih, kadar se pojavi, v zemljo ga vdaš. Vdih, telo je tvoje prožno, usloči ga nazaj. Izdih, z mosta si pogled na novo naravnaj. K srcu, vdih, v krošnji je zavetje, tam občutki gnezdijo. K srcu roke skleni, naj varno v njem počijejo. Prisluhni čarovniji dih, pozabi na skrbi. Globoko vdihni mir, za hip zapri oči. Zdaj pa me poglej. No, kaj praviš, kako se počutiš, Lenart? Ti si zagotovo čarodejka, počutim se carsko, res pomaga. Vsak dan bom takole telovadil in pokazal vaj tudi staršem in sošolcem. Zdaj vem, tako kot redno umivanje zob, je pomembna tudi redna telovadba z zdravo in pokončno držo. Je nasmejano ugotovil Lenart. Prav imaš, pokončno in ponosno. No, zdaj pa le, pokončno in ponosno s svojim belim nasmehom. Odnesi še knjige v knjižnico, ravno dovolj časa še imaš. Lenart se je vrnil vesel. Zdaj bo mami lahko povedal resnico in obdržal svoj nos. Morda tudi za koga mu je še pomagala pri pregledu urnika, da je lahko v svojem šolskem predalu pustil zvezke in knjige, ki jih doma čez vikend ne bo potreboval. Torba je bila zdaj nekoliko lažja. Pokazala mu je, kako naj se skloni v počep in jo z obema rokama postavi na šolsko klop, bliže hrbtu in si jo natakne na obe rami, da se teže razporedi. Kaj zdaj, Lenart? Boš raje fantiček ali boš raje ostal trmasti osliček? Vsekakor sem raje fantiček Lenart. V ponedeljek se vidiva vila morda tudi za koga? Lenka, ime mi je Lenka, Lenart. Se vidiva v ponedeljek, snegovila Lenka.